Miha Božič, Krško. Božičko. Božičko. Gasilec pri Slovenski vojski. Ne? Gasilec pri Slovenski vojski. Ja. Bojda je tako. Dobro, se pravi, navdušen motorist tudi. Ja. Ne, do poroke moralno ni rekel, ampak če bi pa ženska želela, bi se pa tudi poročil. Greva malo predebatirati njega. Tvoja mnenja, Tamara, v njem. Meni je simpatičen. Najbolj izmed vseh. Se pravi, Vnašen. Tiho, Renata, tiho. Zdaj, hipotetično sam govorimo. Se pravi, potem lahko nekako sklepam, če bi bila samska, seveda, poudarek je na tem, ja. Pa da bi se prijavila, bi se potrebovala v letošnji sezoni morda za njegovo srce. Ne. Aha, najbolj ti je simpatičen, ampak toliko pa spet ne, da bi se potrebovala za njegovo srce. Tako. Še na dobro na vodo, ne? Ne? Jo, malo zvežbano. Seveda. Da, seveda. Malo šale, a ne? Ja. Kaj pa njegova dekleta? Kakšno mnenje imata v njih? Ja. Pa, se je težko kaj komentirati, glede na to, da nekaj dost niti še nismo videli, ne? Mhm, Mogoče najbolj izstopala tale Leonida, ne? Ja. Zadnje nekaj se je jokala, pa da bi šla domov, pa ne bi šla domov, kakor je rekla, ne? Se pravi, kaj mislite o njej? Meni se smili. Ja. O čem misliš, da je razlog teh njenih sos? Ker sama je dejala, da nekako zaradi odnosa ostalih ja. Deklet do nje. Uh-huh. Ne? Prikazano ni bilo nič takega. Ne? Ampak zdaj, kaj se dogaja, za je pa druga. Za kamerom, ja. Kaj ti misliš, kaj je tukaj? O čem je razlog, po tvojem mnenju? V bistvu je dosti odvisno, koliko si ti psihično stabilna oseba. Uh-huh. Ker ja, ona ni prišla sem zaradi punc, tako so pač bile govora. Ne? Uh-huh. Ampak je pa tudi dosti na obnašanju. Ker zdaj, če se do nje grdo obnašajo, pa da je ne sprejmejo, pa da se norca delajo, pa če pač vidijo, da rabi malo bolj, je pa bolj sproščeno lahko, ne? Sem, moje mnenje je, da se punce tu malo z nje norca delajo. Se pravi, potem misliš, pa misliš, da je razlog ja. V tem, da so punce malo, bom rekel, nesramne ja. Do nje. Ker ko kamera ugasne. Pred kamerami so besede, da niso nič naredile, da se je vredo ja. Punca. Mm-mm. Ne verjameš temu. Jasne, žal. Kaj pa ti, Renato? Pa ja, kar podobno, no. Po mojem, da mora biti nekaj v ozadji. Uh-huh. Ker dvomim, da bi se ona to kar nekaj smiselna pa igrala. Uh-huh. Pač nekaj mora biti mogoče že tako vizualno, mogoče malo drugačno drugih. Uh-huh. Pa bolj mirna, verjetno, ne, glih zgovorna in se znamo polke. Pa še mogoče razna, malo bolj dovzetna, ne, nekako kritiko pa to. Ja, nekaj na tem mora biti zihar. Dajte mi poveja, če to, recimo, v lansko letni sezoni, pa sta vidva sodelovala, so bili tudi prisotni te, recimo, morda pritiski od sotekmovalk v tvojem primeru, a ne, ko ste se potegovali za Renatovo srce. Je bilo kaj takega? Pritiski, ja, iz strani Doroteje, ne? Ja. Ampak jaz sem bolj taki tip, da se omaknem. Je, tudi pri meni bilo, ja, da se nekaj zdaj pa grem, ne. Sem vseeno nekako, jaz sem stabilna. Se pravi, je tukaj tudi to, veliko na tem, koliko ja, je človek močen, ne, pa ne, sem imela srečo, da sem imela Kajo. Pa tudi Renato, recimo, ker nogih to sem htela reči Miha, recimo, je ful taki prijazen. On zna, nekako se mi zdi, da zna pomiriti, da zna nekakih s tistim svojim mirnim karakterom, no, z besedami jih kar zna. Ker zdaj, če bi pa recimo še on bil nesramen, pa bi pa bil ja, hitro še večji nekako problem. Nekako se jo je, dvakrat jo je pomiril, pa prepričal, da je ostala, pa ker ona nekaj ja, čuti do njega, ne? Ja, to je ja, videti, ja. Ne, ampak zdaj kaj pa bomo ja. Videli. Kaj pa mislite, recimo, katero bo Miha izbral? Po mojem nobeno. Nobeno? Ja, kar sem jaz do zdaj videl, ni bil, da bi rekel, neki navdušen nad Kiro. No, ampak se recimo, tale Anica, Anica se je kar izkazala z deli, a ne? Recimo, potem je delala tudi kmečko dekle. Ne? To je Anja, sem tu je morda 30%. Aha. Se pravi, kaj je tisto, kar ja, prevlada, recimo, pri izbiri? Videti. Videti, morate pa s to očina.
In v teh dekletih, ki se potrebujejo za njegovo srce, misliš, da ni nobena pri njemu mu prav padla v oči, da bi jo zbral? No, da bi jaz opazil, da je on nekaj navdušen nad Kiro, ekstremno, ne. Ne. Zdaj pa, bom pa tudi tako rekel, no, niti on ne pokaže, on jaz mi zdi, je taka tiha, vse mu je prav. Taka no. Tiha voda je. Nec se ne portoži, vse mu je prav, vse obrne na dobro. Uh-huh. Tako da vprašanje, ne, tiha voda bregove dere, ne. Tako da on to? Se po mojem, govori eno, misli se po morski druzga, ne, uh-huh. Po moje. Kaj pa ti misliš? Pa meni pa se zdi, da je taki, ko je. Po moje, da on nekak, tudi če mu verjetno dobena ni simpatična, vseeno pač hoče to spelati, noče biti nesram, noče, že tako je hudo, Leonide, verjetno noče, da bi še pač tekira. Pa potem tudi nekako. Misliš, da ne bo nobena izmed teh deklet izbral? Pa misliš, da nobena ni primerna za njega? Ne, meni se zdi, da on išče neke malo višji standard, no, nočem biti žaljiv, ampak tako vizualno. Aha, se pravi, da ni v teh dekletih ni našel tiste vizualnosti, ki jo išče. Ja, glede na to, kar je v predstavitvene govoru, ne, kakve punce mu pa kakve punce se želi po... Ne. Mislim, da ne bo noben nas. Dobro. Mislim pa, da ne bo imel problema jo najdeti, ko se oddaja konča. No, zdaj pa sem malo pretiral. Zdaj se pa kar najmalo umiri. To predna vodi. Dobro, hvala. Jaz sem to.